sem na panelu A, torej verjetno vsi veste, da potekata dva panela istočasno, spodaj je še eden, ki ga vodi kolega Gavrič. Načeli bomo s današnjim panelom, pa smo. Se pravi, nismo tako rigorozni, tako da če rabim to še kamo, se bom pogrejala, da bomo iskati. Torej panel je tematski panel, več ko bojo govorniki predstavili. Začela bo pa Kornelijalec, mejne vojne ali kako so zemljske spremembe vodile v drugo svetovno vojno ter usmerjale en potek. Dobro jutro še z moje strani. Najlepša hvala, da ste mi prišli poslušati na ta, kako izgleda prvi teden zime letošnjega leta. Kot je Kaja omenila, bo trenutni panel posvečen znamo času druge svetovne vojne in vsi, ki bomo na njemu predstavili svoj prispevek, tudi sodelujemo pri raziskovalnem projektu Agencije Republike Slovenije za raziskovanje s naslovom Napravite mi to deželo spet nemško, italijansko, mačarsko, hrvaško, vloga okupacijskih meja v raznarodovanju politiki in življenju slovenskega prebivalstva. Kot pove sam naslov projekta, je bistvo projekta torej orisati vpliv meja na obmejno prebivalstvo, ki je bilo bodisi soočeno z vznikom trde meje, tam, kjer so mogoče prej obstajale kulturne oziroma jezikovne meje, naprimer na slovensko-hrvaške meje. Soočali so se pojavili povsem novih državnih meja, naprimer nemško-italijanske meje, ki je zarezala popolnoma v slovenski etnični prostor in med drugim tudi Ljubljano prvič in upamo, da tudi zadnjič postavila v vlogo obmejnega mesta. Ali pa so se morali prebivalci, ki so bili integrirani v nove državne entitete, soočiti z raznarodovalno politiko, prisilno asimilacijo, deportacijami in še huje z eksterminacijo. Naš projekt, ki ga vodi profesor dr. Božo Repe, ki se danes žal srečen in ni utegnil udeležiti, je torej fokusiran na družbo in posameznike tako v obmejnem pasu, kot tudi v centru, ki je bil, čeprav drugače, upleten v ozemljske spremembe, ki so se v času druge svetovne vojne dogajale na slovenskem ozemlju. Kar pa je seveda tudi odsev siceršnjega dogajanja v Evropi. Evropske meje so bile namreč v času druge svetovne vojne predmet nenehnih sprememb. Ob višku fašizma se je zemljevid Evrope spreminjal v sosledju željami revizionističnih držav, s čimer je bil ogrožen obstoj celih narodov. Med vsemi upletenimi državami druge svetovne vojne so njih konec nespremenjeni mejnimi črtami dočekale le tri države, to so bile Danska, Nizozemska in pa Norveška. Kot uvod v današnji panel bom torej predstavila nekaj vidikov političnega dogajanja vojne, katerega cilj je bila revizija meja, zaradi česar lahko na nek način drugo svetovno vojno tudi poimenujemo kot mejno vojno oziroma vojno za meje. Namreč, ko obdelujemo drugo svetovno vojno, pogosto pozabljamo, da je nezadovoljstvo z določenjem meja po prvi svetovni vojni poganjalo spremembe med drugo svetovno vojno. Revizionistične države, ki so se upirale meni ureditvi Versajske Evrope, so bile seveda Nemčija, Mađarska, Bolgarija in pa Sovjetska zveza, ki so poražene v prve svetovne vojne želele ponovno pridobiti ozemlja oduzeta s posameznimi mirovnimi sporazumi. Pridružila se jim je pa še Italija, ki je bila praktično edina revizionistična država, ki je prvo svetovno vojno končala na strani zmagovalne koalicije in je izhajala iz središča, da je prihod kantati ni prinesel dovolj nagrad v obliki ozemlja. Posledično se je Italija odločila za imperialističen pohod. V zunanji politiki revizionističnih držav je bil iredentizem pogonska sila, kar moramo upoštevati tudi pri spreminjanju spremembe meja med drugo svetovno vojno. In odličen primer iredentizma je zagotovo Mađarska. Po Trianonskem sporazumu je izgubila dve tretjini svojega ozemlja in približno 3 milijoni Mađarov
so naenkrat postali manjšine na Češko, Slovaško, v Romuniji, v Jugoslaviji in pa v Avstriji. Dan podpisa Trianonske pogodbe 4. julij je postal dan, ko so Mačari v medvojnem obdobju, nekateri pa še danes, obeleževali dan žalovanja. In tisto, kar je najbolj pomembno, v imaginariju Mačarov je velika Mačarska še vedno obstajala, oziroma kot vidimo iz te fotografije, obstaja še danes. Zbirali so se torej na javnih manifestacijah, kjer so zahtevali ponovno združitev z izgubljenimi ozemlji in pa zavračali izgubo s klicom Dnevne Msoha, ali nekaj približno takega, se upravičujem, če je kakšen Mačar tukaj, kar pomeni ne, ne, nikoli. Njihovo zadovoljstvo je bilo mogoče opaziti tudi po kartografiji, kar je seveda zelo zanimivo. Avtori so namreč poimenovali zemljevide, ki so prikazovali zoženo mađarsko, čustveno napito frazo Čomka Mađorosa, ki bi jo lahko prevedli kot pohabljena Mađarska. Sicer pa so se apetiti revizionističnih držav raznikovali, Nemčija namreč ni zahtevala samo ozemlja, ki jih je izgubila v Versajskem sporazumu, temveč tudi ozemlja, za katero so trdili, da so pripadali stalnim Germanom, torej tudi ozemlja, kjer Nemci niso bili več reprezentativna populacija. Nasprotno se je Bolgarija predvsem nadela priključitve ozemlja, ki jih je izgubila v drugi balkanski vojni. Vendar pa so vse revizionistične države podpirale nemško namero po vzpostavitvi tako imenovanega novega reda v Evropi. Dogodek, ki je nakazal konec medvojnega stanja in stanja medvojnih razmejitev, je bila, kot dobro veste, priključitev Avstrije k Nemčiji marca 1938, pol leta zatem so padli Sudeti na Češko, Slovaško in čez 11 mesecev je Nemčija skupaj Sovjetsko zvezo zasedla Poljsko. Medtem ko so sile vsi torej bile osvajalne bitke, so bile medvojne pogodbe ukinjene, s tem pa so bile iz evropske stvarnosti izbrisane Češko, Slovaško, Poljska in pa Jugoslavija, torej države, ki jih je ustvarila in postavila na zemljevid Pariška mirovna konferenca. Ob višku ekspanzije leta 1942 se je ozemlje pod nadzorom sil vsi razlizal od obale Atlantika v Franciji, pa vse do obronkov Moskve in Stalingrada. Lahko bi rekli, da evropska celina ni bila več kontinent suverenih po večini nacionalnih držav, temveč nekaj izmaličena mešanica suverenih držav na eni strani, okupiranih ozemelj na drugi strani in vsega tistega, kar se je nekako znašlo vmes, s tem pa mislim zlasti na marionetne države in pa protektorate, ki naj bi jih sile vsi na zadnje inkorporirale v matične države. To sta bila denimo protektorata Češke in Moravske in pa Kraljevine Danske. Seveda njena ključ je, da se osredotočam zlasti na ozemlje vzhodne Evrope. Kar 94% vseh ozemeljskih priključitev Nemčije je bilo prav v vzhodni Evropi. Že zaradi geografske lege so bile v vzhodni Evropi tudi vse ozemeljske priključitve Mačarske, Bolgarije, Romunije in Sovjetske zveze. Prav tako pa je tudi Italija večinoma priključila nekatere dele Jugoslavije in Grčije, medtem ko je Albanija bila njen protektorat. Ampak tudi med revizionističnimi silami je prihajalo do sporov glede ozemelj, ki so bila okupirana, nekatere ozemlja so tako večkrat zamenjala osvajalca, med njimi sta denimo Severna Bukovina in Besarabija, ki sta večkrat prehajali med Romunijo in Sovjetsko zvezo in nazadnje pristali v Sovjetski zvezi leta 1944. In takih primerov je bilo še veliko, med njimi tudi denimo na zahodu in južno Francijo. Ampak če se vrnemo k reviziji, ki je bila kot rečena eden izmed ključnih ciljev nove vojne, lahko rečemo, da so bile revizionistične države pri doseganju tega cilja različno uspešne. Nemčija je v višku svoje ekspanzije leta 1942 priključila 270.000 kvadratnih kilometrov, Bolgarija pa prav tako uspešna in je presegla izgube iz druge balkanske vojne. Svojega cilja pa denimo ni dosegla Mačarska, ki je uspelo ponovno pridobiti samo 85% po prvi svetovni vojni izgubljenih ozemlj. Od vseh sil vsi pa je bila največja poražena Romunija, ki je bila predtem ena izmed največjih dobitnic ozemeljske razdelitve po prvi svetovni vojni
in Mađarska in Sovjetska zveza sta Romunijo utegnile precejšnje dele njenega ozemlja. In kaj je prinesel zaključek vojne? Sovjetska zveza je kot zmagovalka in zavezniška okupacijska sila, ki je imela torej možnost narekovanja ozemeljske razdelitve po drugi svetovni vojni, pridobila 476 tisoč kvadratnih kilometrov, torej skoraj dvakrat več kot Nemčija ob višku ekspanzije. Nemčija, Mađarska, Romunija in Italija so vse izgubile pridobljena ozemlja, so bile poraženke vojne. Bolgarija, ki je bila prav tako poraženka, pa je v primerjavi z medvojnim obdobjem ozemlja pridobila, medtem ko je morala vrniti, predati nazaj ozemlja, ki jih je okupirala v Jugoslaviji in Grčiji, je pa vendarle obdržala ozemlje Južne Dobruđe, ki je bila prej v celoti romunska. Sicer pa so meje Evrope ostale praktično enake po zaključku druge svetovne vojne, drugi tudi posledica prisilnih selitev, kot so deportacije in izmenjave prebivalstva. Skoraj 3 milijone Nemcev je bilo denimo izgnanih iz Sudetov v Nemčijo. Češko-Slovaška in Mačarska sta se dogovorili za izmenjavo 120 tisoč Slovakov, živečih na Mačarskem in Češko-Slovaško in obratno 120 tisoč Mačarov na Slovaško in Mačarsko. Kot pa verjetno dobro veste, so sledile še druge prisilne migracije, ki so jih narekovala določila Potsdamske konference. Nove spremembe v Evropi so se zgodile potem v 90-ih letih z dobro poznanim razpadom Jugoslavije in Češko-Slovaške in združitvijo Nemčije. Kako pa so se te spremembe, kako so te spremembe odzivale na slovenskem ozemlju, bodo pa povedali moji kolegi. Najlepša hvala.